Danes v temi dneva. Začetek kampanje Demenca. Zaradi domnevnega vmešavanja evropske komisarke Vere Jourove v notranje in ustavnopravne zadeve, SDS zahteva izredno sejo. Lepo pozdravljeni. S trenutnimi zdravili demence še ne znamo dokončno pozdraviti, lahko pa odložimo njene najhujše posledice za nekaj let in tako bistveno dvignemo kvaliteto življenja za bolnike in tudi njihove svojce. Vendar so zdravila za demenco kot tudi druge oblike intervencije najbolj učinkovite v začetnih fazah bolezni. Večini primerov demence sicer lahko traja več let, preden simptomi postanejo dovolj zaskrbljujoči, da obiščemo zdravnika in ukrepamo. V tem času se stanje možganov lahko že močno poslabša in hkrati kognitivna okvara izrazito poveča. V organizaciji zavoda Pomni.si poteka kampanja Demenca, o kateri nam bo več povedal direktor zavoda Matevž Starič. Lepo pozdravljeni, hvala, da ste prišli v naš studio. Pozdravljeni. Glejte, najprej, če nam lahko razložite, kaj je sploh demenca. Nekateri govorijo Parkinsonova, drugi Alzheimerjeva. Zdaj, a je vse to isto ali ne? Demenca je nevrodegenerativna bolezen možganov, katera obstaja več različnih vrst. Zdaj, najbolj prepoznana je seveda Alzheimerjeva demenca, ki pa je posledica Alzheimerjeve bolezni. Poleg te demence, ki predstavlja nekje 60% vseh demenc, so seveda tudi druge. Recimo Parkinsonova tudi spada v ta krog demence? Parkinsonova bolezen je drugačna bolezen kot demenca, je pa veliko krat pridružena. Pa v bistvu s to slabšo sposobnostjo možganov pride tudi do slabše sposobnosti drugih organov ali kako gre to? Demenca je bolezen, ki je predvsem vpliva na naše možgane. Ne? So pa možgani seveda tisti, ki vplivajo na vse naše ostale funkcije in na naše delovanje. Tako da posledično lahko opažamo spremembe tudi na drugih področjih. S tem, da ima demenca seveda neke svoje začetne znake in oblike, ki pa progresirajo skozi čas. Zavod Pomni.si, ki se ukvarja z demenco, je mlad zavod. Zakaj ste se začeli ukvarjati z demenco? V bistvu je zavod Pomni nastal kot neko nadaljevanje projekta Pomni, ki smo ga izvajali 2 leti nazaj. Projekt Pomni je bil partnerski projekt, ki je nastal pod okriljem podjetja Braintrip. V okviru tega projekta smo ozaveščali splošno javnost o demenci, povezovali akterje, ki delujejo na tem področju, ter izvajali primerjalno študijo 5 različnih presajalnih testov za demenco, vključno z presajalnim testom, ki ga je razvilo podjetje Braintrip. Ampak presajalnih testov za demenco mislim, da nimamo zdaj, ne? Imamo, Sloveniji. imamo. Precej je teh presajalnih testov. Je pa potrebno razložiti, da presajalni testi niso diagnostični testi. Uh-huh. Ne? V večini primerov se uporabljajo razni psihometrični testi v te namene, ki pa seveda imajo svoje prednosti in pomankljivosti. Danes ste tudi predstavili projekt oziroma kampanjo, to je kampanja Demenca zgodnje odkrivanje. Pravzaprav je demenca od zavedanja k ukrepanju. Uh-huh. Tako, mi smo v naših aktivnosti nekako pazili, da ogromno se dogaja na področju ozaveščanja o demenci v Sloveniji. S to kampanjo pa želimo to ozaveščanje malce bolj usmeriti tudi v neko aktivno ukrepanje. Se pravi, da preidemo malo od besed k dejanji. Želimo narediti nek poudarek tudi na tem, kaj lahko naredimo kot preventiva, kaj lahko naredimo, ko enkrat so prisotni prvi znaki demence in opolnomočiti tudi seveda paciente in njihove svojce z znanjem, kako reagirati v različnih situacijah in kam se lahko obrnejo po pomoč. Od kdaj do kdaj poteka ta kampanja in kdo so potem tisti, ki bodo obračali stvari? Ja. Ta kampanja ima uraden začetek danes. Tako, trajala pa bo 6 mesecev, zaključkom v mesecu septembru. In v sklopu tega bo se zvrstilo ogromno različnih aktivnosti. Od raznih delavnic, predavanj, izobraževanj na temo demence. In nekako imamo zamišljeno, da bomo teh 6 mesecev kampanje vsak mesec
posvetili določenem sklopu aktivnosti oziroma določeni tematiki demence. Pa se v bistvu, kako ocenjujete ozaveščenost o demenci recimo v Sloveniji? Na splošno, kot pravim, se ogromno dogaja na tem področju, zelo veliko se je že naredilo. Pri pogovori s svojci pa nekako pažemo, da prihaja mogoče do nekega manjšega pomankanja informacij konkretnega značaja. Ne? Kam se obrniti, ko enkrat nastopi demenca, kako odreagirati, kaj početi, kje lahko dobijo pomoč in podobne. Podobne stvari. Na vsakega dementnega človeka, oziroma tako bomo rekli, z vsakim dementnim človekom se ukvarjajo trije ljudje. Tako sem prebrala. Ne? Tako. Načeloma, predvsem ko simptomi demence napredujejo, oseba ni zmožna sama poskrbeti zase oziroma sama živeti. Kar pomeni, da največkrat so to osebe iz najbližjega socialnega kroga, ki potem prevzamejo odgovornost za to osebo. Ki pa potrebuje 24-urni nadzor, seveda. Ne? In to avtomatsko pomeni, da nekako, če si razdelijo dan na tri dele, po 8 ur, to vključuje tri osebe, ki praktično dajo svoje življenje na stran, v primeru seveda, da so še delovno aktivni, imajo neko službo, potem pa morajo poskrbeti še za svojca z demenco. No, pri tem pa še, vem, da niste zdravnik, ampak vseeno, veliko krat se zgodijo nesporazumi med recimo sorodniki in dementnim človekom, ker dementni človek začne z nekimi trditvami in govorjenjem, ki mogoče užali koga, ne, ali prizadene in potem tu pride do kreganj, čeprav to ne bi smeli, ne? Najbrž resno je imati dementnega človeka, ko kaj takega pove. Je res, je pa tudi res, da je v večini primerov to zelo težka situacija tudi za svojce. Ne? Sploh v primerih, ko je demenca mogoče v začetnih fazah in še ni uradne diagnoze in se niti ne ve, kaj se s to osebo točno ne dogaja. Ne? In ta oseba lahko ima nihanje v razpoloženjih, lahko je veliko krat pravijo, da nagaja, da pozablja, da mogoče se tudi že začenja izgubljati. In predvsem v teh nihanjih razpoloženj veliko krat prihaja do raznih prepirov, ki pa, če se dovolj izobrazimo o tem, jih seveda lahko prepoznamo kot neko bolezensko stanje, ne nekaj, kar bi oni zanalašč počeli. Večina pa potem končajo v domovih za upokojence. Je to prava nastanitev za ljudi z demenco? Zagotovo je neka institucionalna oskrba lahko zelo pozitivna. Ne? Seveda veliko krat prihaja do nekega odklona oseb, ki želijo čim dlje ostati v domačem okolju, ampak v veliko primerih si moramo slej ko prej priznati, da vsega tudi svojci ne zmorejo sami narediti. Ne? V takih primerih je neka institucionalna oskrba zelo dobrodošla in tudi pravilen korak. Pri kateri starosti je najbolj pogosta demenca? Čeprav vemo, tudi pri mladih se pojavi, ampak to je bolj redko. Ne? Tako, nekako se večje tveganje pojavi po 65. letu starosti. Ne? Se meje, nažalost, vedno nižajo. Ne? Slišimo tudi v primerih zelo mladih ljudi, ki trpijo za demenco. Ampak starost vseeno ostaja en izmed večjih faktorjev, ki igrajo vlogo pri razvoju demence. Kateri so pa znaki, recimo? Kako sorodnik lahko ugotovi, da gre za demenco? Ti znaki so zelo subtilni. Ja. In tudi različni, ne? Od človeka do človeka. Pri vsakem človeku je malce drugače, tako da ukolikor osebe mogoče sumijo, da bi lahko šlo za kakšno bolezensko stanje, bi svetoval, da se izobrazijo na tem področju, obstaja ogromno gradiva tudi na spletu. V okviru kampanje, ki jo sedaj izvajamo, sodeluje tudi portal edemenca.si, ki povzema ogromno informacij o demenci sami, o prvih znakih, o svojcih, o pravni pomoči in podobnih stvareh, ki opolnomočijo svojce za informacijami. Tudi na vaši strani, pomni.si je veliko napisanega. Tako, absolutno. Ampak nekako večji repozitori znanja trenutno, ki se še gradi, pa obstaja na edemenca.si. Hvala lepa za te odgovore in srečno pri vašem delu še naprej. Hvala lepa.
Predsednik stranke SDS Janez Janša in evropski poslanec Milan Zver sta prejšnji teden razkrila ključne interne dokumente Evropske komisije z obiska podpredsednice Evropske komisije Vere Jourove v Sloveniji. Več kot leto dni je minilo od takrat, toda javnost še vedno ni dobila prepričljivih pojasnil, kaj točno je počela tisti dan na ustavnem sodišču, ki je zatem pozitivno odločilo o noveli zakona o RTV, kar je omogočilo političen prevzem nacionalnega medija. Za nasvet so vprašali tudi varuhinjo človekovih pravic Evropske unije, ki se je postavila na Zvirovo stran in zahtevala ter postavila rok 15 dni za to, da Evropska komisija pošlje vse zahtevane dokumente. To se ni zgodilo, danes stranka SDS zahteva izredno sejo zaradi dejanj Evropske komisarke. Naš gost je poslanec SDS Franc Breznik. Gospod Breznik, hvala, ker ste prišli. Tudi vam hvala za povabilo. Glejte, stranka SDS zahteva izredno sejo zaradi obiska Vere Jourove. Nam lahko še enkrat okvirno opišete, kaj je tisto, kar najbolj moti tukaj pri tej zgodbi? Več zadev je. Prvič je Vera Jourova, lahko bi rekel, evropska komisarka, ki bi naj bila branik osnovnih vrednot Evropske unije. Ona je za transparentnost in za vrednote. Torej ni evropska komisarka za pravosodje. To je bila nekoč v svojem prvem mandatu. Torej lansko leto obiskala Lahkobeko in se sestala vsemi tremi vejami oblasti, kot ona pravi. V prvi dan je obiskala tudi odbor za zadeve Evropske unije, ki ga sam vodim. Jaz sem jo opozoril na neko specifično slovenskega medijskega prostora, ker je vse na to temo tekla. Opozoril sem jo, da večinoma dnevnih časopisov je v vlogah tranzicijske levice. Opozoril sem jo na celo vrsto netransparentnega delovanja medijev in da je pač to neka, kako bi rekel, posledica nekega bivšega sistema in neuspešne tranzicije tudi na medijskem področju. Že takrat sem gotovil tudi sam, da ima naprej pripravljeno neko misijo, da ne noče poslušati po načelu audio tour et altera pars, torej neke druge strani, drugo stan medalje, ampak da že v prvi vrsti krši neko pluralnost, neko enakost orožij, vsaj v medijskem prostoru in da prihaja z specifično neko politično agendo. Ona je prišla na poziv koga, ker vemo, da v bistvu ona prihaja iz stranke levo usmerjenih evropskih poslancev. Ali so jo poklicali pravzaprav, prav s tem namenom, da bi posredovala na ustavnem sodišču? Dobro, evropski komisarji največkrat prihajajo po nekem načelu obisko. Z te strani ne bi bilo ničesar problematičnega. Sam sem sprejel številne evropske komisarje, ampak lahko bi rekel, vsi evropski komisarji so poskušali vsaj na prvih delih sestanka zadržati, lahko bi rekel, neki videz nepristranskosti evropskega komisarja. Sestanejo se za opozicijo, koalicijo, za vlado, poslušajo ene in druge in navadno govorijo nek diplomatski jezik. Pri njej, lahko bi rekel, prvič dnevno sem pri nekomu opazil neko, lahko bi rekel, izrazito pristranskost. Kot se sami dejali, ne da prihaja, ona prihaja z te Babišove stranke, ki kobajagi govori o nekem liberalizmu, čeprav začela je svojo pot v socialistične stranke. Tudi za javno, slovensko javno, za gledalce in gledalke, moram povedati par zadev z njene biografije tudi. Prvič izhaja torej socialistične stranke. Drugič, bila je celo namestnica ministra za regionalni razvoj, mislim, v vladi leta 2006, kjer je odpustil, minister je zaprosil, da jo vlada razreši zaradi nesposobnosti. Potem se je priključila Babišovi stranki, iz socialistične šla Babišov, kandidirala za evropsko poslanko, volitve je seveda izgubila in kasneje je bila delegirana, torej strani češke vlade za evropsko komisarko takrat za pravosodje. Še bolj zanimiva pa je korupcijska afera, ki je imela leta 2006. Torej bila je en mesec v priporu. Številni preiskovalni novinari, pogovarjal sem se pri nekaj dnevi tudi v Bruslo z enim izmed njenih nekdanjih kolegov, ki je povedal, da takratna preiskava, zakaj so izpustili iz pripora, samo zaradi tega, ker so policiji dobesedni del neke politike, odzel nekatera pooblastila in niso mogli teh dokaznih postopkov speljati na dostojen način. Po drugi strani pa je nekdo z ozadja plačeval najdražje odvetnike. Tudi ta del je zelo zanimiv, predvsem zaradi tega,
ker ima pooblastila ne samo za vrednost, tudi za integriteteta. Torej nekdo, ki je imel v preteklosti večen problem z integriteteto v svojem delovanju, ki nikoli ni bil izvoljen v evropske institucije, ampak pa seveda delegiran, ko je njena stranka, v kateri se je na koncu priključila, delegirala z evropsko komisarko. Glejte, lahko beko ima integriteto že tako ali tako, lahko beko zelo okrnjeno. Je lahko beko oseba z številnimi aferami svojim delovanjem in zelo netransparentnim delovanjem. Kakšen je namen izredne seje? Namen izredne seje je, da opozorimo, da je komisarka Jurova, pa tudi predsednik ustavnega sodišča, v bistvu en in drugi prekoračil svoja pooblastila. Zakaj? Če poznamo evropske pogodbe, z načelo supranacionalnosti, torej po načelu, v katerem mi prenašamo določena pooblastila na Evropsko unijo. V vseh pogodbah, od obeh rimskih, pariške, pa do amsterdamske, pa do pogodbe iz Nice, pa do Maastrichtske pogodbe, pa do tudi Lizbonske, mi pooblastil za to, da bi ustavno sodišče ali pa pravosodje odgovarjalo nekaterim evropskim komisarjem, glejte, tega ni. To je poseg, tega to je poseg v notranjo suverenost neke države, ki jo nikoli ni prinesla na Evropsko unijo. Morda tisti, ki zagovarja neko teorijo federalizma, morda se bo to kdaj z nekim konsenzom kdaj zgodilo. V tem primeru pa ima še vedno Slovenija suvereniteto na svojem področju. Tako v zakonodajnem delu, kot v pravosodnem, kot tudi v vladnem. V zakonodajnem seveda nimamo na tistih pooblastilih, kjer moramo prenašati nekatere uredbe in pa direktive v naš pravni red. Vse ostalo je pa dejanje nacionalne suverenosti. In tukaj je problem in na to želimo vlado opozoriti in tudi odgovoriti tudi na predsednika ustavnega sodišča, ki se je z njo sestal, ki bi na to moral opozoriti, da je pred njim, lahko bi rekel, ravno na področju tega njenega dela pomembno odločanje. Malo pred tem so seveda zadržali novelo zakona o RTV-u. Torej, zakaj je točno še v njenem obisku, torej tudi po točko 3, prišlo do tega, želimo priti te zadeve do nas. To je ta točka, ki je prekrita zdaj. Tako, torej, Dr. Milan Zver, kot evropski poslanec, je v prvi fazi želel pridobiti dokumente Evropske komisije, predvsem strani kabineta, ne samo z Evropske komisije, ampak kabineta Vere Jourove, in tega v prvi fazi ni dobil. Potem je dobil nekatere dokumente, potem mu niso hteli izročiti, potem je zaprosil evropskega varuha, varuhinjo, ki je, lahko bi rekel, odigrala svojo vlogo, pritisnila na Evropsko komisijo, kasneje je dobil več kot 100 strani dokumenta, ampak zelo zanimivo, ravno ta obisk na ustavnem sodišču, anonimiziran, ne, pravijo, da nič ni bilo. Ne vem, tu obstaja ta velik sum. In tudi, gledajte, na strani predsednika ustavnega sodišča, zaradi videza nepristranskosti v tem odločenju, bi se mogel tega obiska vsaj tistem primeru, lahko rekel, moral bi delovati zadržano, če mene vprašate. Ne? Ravno zaradi tega, da bi to ohranil. Torej, on ni ohranil tega, ona je pa prekoračila svoje pooblastila. To je popolnoma jasno. Ja. Ampak, gledajte, kakšne vzvode ima ena država, članica Evropske unije, recimo, če prične nek evropski komisar harati po državi z napačnimi idejami? Že v času obiska so številni pravni strokovnjaki, ki se ukvarjajo s področjem evropskega prava, evropskega ustavnega prava, so opozorili na to prekoračitev nekih pooblastil evropske komisarke. Morda bi še vzeli, lahko bi rekel, z nekimi argumenti, bi se dalo argumentirati, da prihaja v Slovenijo evropski komisar za pravosodje, morda. Nekateri primeri, imamo mogoče neke probleme pravosodje, da pride opozoriti na to. Da pa nekdo prihaja s takšno politično agendo. Nekdo, ki vemo, da je politično prepričanje popolnoma nasprotno od nekdanje vlade, nekdo, ki ima probleme z integriteto, pa je evropski komisar za integriteto in v času najbolj kritičnega odločanja, ko šlo za zadržanje,
pride in se sestane z predsednikom ustavnega sodišča. Kaj se lahko druga stran misli? Ali je to videz nepristranskosti? In takrat se potem še mnenje spremeni. Je to videz nepristranskosti predsednika ustavnega sodišča in evropske komisarke? Jaz mislim, da ni. Tretja zadeva, ki v tej smeri, pa imamo to, kar smo zapisali tudi v priporočilih, torej vladi za transparentno delovanje institucij in ohranite suverenosti Republike Slovenije, pa sta dva člena pogodbe delovanja Evropske unije. 263 in pa 265 člen, njih seveda govorimo, da Evropska komisija ne ukrepa v skladu z njeno obveznostjo, ki izhaja z prava Evropske unije, glede torej te same obravnavane zadeve in kot takšno mislimo, da mora vlada zavzeti, se zbuditi in ugotoviti, da ne glede, katera vlada bo v prihodnosti, da takšna praksa evropskih komisarjev, ki želijo v okviru svoje neke politične skupine iti v, lahko bi rekel, prekoračitev svojih pooblastil, da gre za neko, lahko bi rekel, res dejanje brez primere v, lahko bi rekel, v zadnjih letih, odkar spremljam tudi sam pravo Evropske unije. Pa se ste zahtevali njen odstop, če se ne motim? Ali to ni bilo uradno? Jaz mislim, da glede tega, kar počne, da je z njene strani pričakovan. Sam sem tudi prepričan, da je Vera Jourova tudi, lahko bi rekel, s koncem tega mandata tudi nekako zaključila svojo politično delovanje v okviru evropskih institucij, da je bila ena najslabših evropskih komisark in kot sem prej tudi povedal, oseba, ki je relativno imela nizko legitimiteto, torej nikoli ni bila izvoljena v dobeno evropsko institucijo, imela velike, lahko bi rekel, tudi korupcijske škandale v svoji matični državi in kot taka oseba, jaz mislim, da take osebe škodijo, lahko bi rekel, samemu delovanju institucij in Evropske unije in ne na zadnje leti tudi državljanom Evropske unije, smo pred nekimi pomembnimi evropskimi volitvami, kjer se malo kdo odloča, da gre na volitve, takšni obiske nekih politkomisarjev, nek komisarjev Evropske unije škodijo, lahko bi rekel, delovanje Evropske unije in tudi, lahko bi rekel, samemu zaupanju v te institucije strani tudi nacionalnih držav, v tem primeru tudi državljano in državljank Republike Slovenije. Hvala lepa za te odgovore. Najlepša hvala tudi vam za povabilo. Gledali ste oddajo Tema dneva, ostanite z nami še naprej in lep pozdrav.